Velenjski rudarji, ki od ponedeljka spontano stavkajo, so z upravo rudnika nekoliko zbližali stališče. Zahtevajo izplačilo zaostanka predlanskih in lanskih plač do konca letošnjega leta in zagotovilo o izplačilu plač po kolektivni pogodbi do 18. v mesecu. Če bo plača zamujala, rudarji napovedujejo, da bodo takoj naslednji dan začeli stavkati. Nasprotujejo predlaganemu 10-odstotnemu znižanju plač in odvzemu 3 dni dopusta ter zahtevajo izplačilo regresa in ohranitev pravic zaposlenih ob prisilni poravnavi ali stečaju rudnika. Zatika se še pri točki, ki se nanaša na določitev vzdržne cene premoga. Če bodo na popoldanskih pogajanjih pri tem dosegli napredek, obstaja možnost prekinitve stavke. Danes se izteka rok za oddajo okvirne ponudbe za nakup delnic v celoti podržavljene nove KBM. Banka je konec lanskega leta prejela državno pomoč in s tem v celoti prešla v državno last, del slabih posojil pa prenesla na družbo za upravljanje terjatev bank. Ob soglasju Evropske komisije za to potezo se je zavezala k privatizaciji do konca letošnjega leta. Zaradi političnih pretresov je država sicer želela roke zrahljati, a je Evropska komisija to zavrnila. Vlada v odstopu pa je sprejela sklep, da se do imenovanja nove vlade ne sme zaključiti noben privatizacijski postopek, ki ga vodi Slovenski državni holding. V tem času pa naj se ne bi začeli novi postopki prodaje državnih naložb. Odhajajoča predsednica vlade Alenka Bratušek je pojasnila, da sklep ne pomeni ustavitve privatizacije. Stopnja tveganja revščine je bila od leta 2008 do 2012 najvišja v Pomurski in Podravski statistični regiji. V Sloveniji je leta 2012 znašala 13,5%, kar pomeni, da je pod pragom tveganja revščine živelo približno 271 tisoč ljudi. Letni prag tveganja revščine za enočlansko gospodinstvo je predlani znašal 7273 evrov. Razpoložljivi neto dohodek oseb, ki so živele pod pragom revščine, je bil tako nižji od 606 evrov na osebo na mesec. Danes je mednarodni dan brez vrečk. Iniciativa Svet brez vrečk si prizadeva za znatno zmanjšanje uporabe plastičnih vrečk za enkratno uporabo. S tem bi namreč zmanjšali tudi negativne vplive na okolje, predvsem oceane, kjer vsako leto konča na milijarde plastičnih vrečk. Ker so na videz podobne meduzam, jih morske živali zamenjajo za hrano, pri tem so najbolj ogrožene morske želve. Po podatkih Ameriške agencije za varstvo okolja vsako leto odvržemo med 500 in 1000 milijardami plastičnih vrečk, vsaka vrečka pa za razgradnjo potrebuje okrog 1000 let. Aleksander Kamenik je zaradi prevelike izčrpanosti, ki sta jo povzročila močan tok in nizka temperatura Drave, včeraj predčasno končal plavalni maraton. Kamenik je v sredo zvečer začel plavati 48-urni maraton po Dravi, da bi tako povečal prepoznavnost prve uradne živalske policije v Sloveniji. Plavalski podvig so pripravili v pomoč oglaševanju boja proti zanemarjanju, neodgovornemu lastništvu in mučenju živali. Jutri bo precej jasno, čez dan bo ponekod zapihal južni do jugozahodni veter. V soboto in nedeljo bo sončno in precej toplo. Popoldne bodo predvsem v gorskem svetu možne posamezne vročinske nevihte. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Zaradi večmesečnega čakanja na končanje ceste bodo v Rušah kazensko ovadili državo. Pošta Slovenije organizira zbiranje šolskih potrebščin za otroke iz socialno ogroženih družin. Na pot smo pospremili približno 300 otrok, ki bodo prihodnje dni letovali v Punatu. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.